Lepo pozdravljeni v novi epizodi MCC podcasta. Z mano je tokrat Savina, pobudnica projekta Božiček za en dan, ki mislim, da je vsem prav dobro poznan. Tako da živijo. Živijo, hvala za povabilo. Hvala za odziv. Zato, ko sem rekla, mislim, da to je že kar dobro poznan projekt. Vsaj tukaj, nam, ki že dolgo časa sodelujemo. V bistvu, kaj sploh predstavlja? Mogoče kako besedo, dve ob samem projektu. Kaj je projekt Božiček za en dan? Božiček za en dan je projekt z malce bolj osebno noto. Želimo nekako zapolniti vrzel in poskrbeti za čim bolj razigrane praznike za socialno šibkejših. Tukaj smo imeli v začetku predvsem v mislih otroke, nekako osebno se zavzemam za čim bolj nekako brezskrbno otroštvo in tudi s tem v mislih se je začel ta projekt. Tako da dejansko želimo v prihajajočih praznikih nekaj tega veselja, ki ga sami nekako mogoče kdaj vzamemo kot samoumevne v praznikih, ko so darilca recimo pod drevečkom in podobno, ko smo obdarovani, da to nekako prenesemo tudi v domove tistih ljudi z manj priložnostmi. Absolutno, in to vam zelo dobro uspeva. Odkot pa ste pobudnica tega projekta, odkot ideja? Kje je inspiracija? Kako se je vse začelo? Že mislim, zdaj 10 let nazaj, nekaj takega? Ja, dejansko 10. leto bo nekako naslednje leto, je pa 10. akcija. Tako da leta 2012, mogoče že tako sem nekako dobrodelno bila usmerjena že prej, tako že od mladih nog, pa potem sem bila malce tudi v Afriki in potem sem razmišljala, kako bi nekaj tudi v naših krajih vedno nekako razmišljamo, tudi sama sem mogoče prej zmotno, ja, pa bomo šli pomagati nekam, recimo temu države tretjega sveta, ampak vedno ne, moramo prvo pred svojim pragom počistiti, tako rekoč, tako da sem se usmerila na Slovenijo, ker dejansko tudi v naši sredini je mnogo ljudi, ki so potrebni neke lepe geste in pa seveda tudi kakšne pomoči. Tako da sem potem nekako na internetu zasledila to akcijo. Želela sem se usmeriti predvsem na otroke, ki so nekako kolateralna škoda, če lahko tako rečem, nekih okoliščin, v katerih so se znašli in poskrbeti seveda za čim bolj brezskrbno otroštvo in tukaj nekako te prazniki in ta darilca in Božiček, dedek, mraz, vse sploh ni važno, ampak neka taka malenkost lahko nekomu zares spremeni svet in seveda tudi življenje. Tako da sem se potem malce pozanimala, kako gre s tem in pa se vrgla na delo, se pravi socialna omrežja, internetna stran. Takrat sem se usmerila na to, da pač bo na spletu več ali manj ta akcija, zaradi tega, da potem v bistvu omogoči sodelovanje čim večjemu krogu ljudi, dejansko se lahko iz katerega konca Slovenije in tudi sveta pridružijo. In v bistvu, ja, to je bil začetek. Zdaj, kako, kaj, čisto enostavno, s vsemi tistimi brezplačnimi aplikacijami in programi, kar so bili na voljo, WordPress, podobno, Google Drive, tako da zelo skromno, ampak ja, če si na pravi poti in če imaš pravo idejo, se potem tudi pravi ljudje pridružijo in potem ta projekt zrasel kar preko svojih meja nekako. Zelo tako straka, da se mi zdaj že kar vsi čakamo, vsi že vemo, da novembra se začne Božiček za en dan. Se mi zdaj, ko enkrat tisti, ki enkrat sodelujejo, kar je avtomatsko te nekaj pritegne, da tudi drugo leto sodeluješ pri tem projektu. Tako da res super projekt s super odzivom. Kakšni so bili pa prvi odzivi? Kako je bilo tisto prvo leto, ko ste začeli s projektom? Naprimer, če primerjamo zdaj, koliko odziva je bilo prvo leto, pa zdaj, ko je to že res wow projekt. Zdaj, prvo leto se je začelo, da sem samo vsem prijateljem poslala mail, zdaj to je nekaj, česar se lotevam v zadnjem času, tako da odzivi so bili odlični že takrat, sicer zelo na manjši, v bistvu, ja, te lestvice nekako. Potem je bila pa tudi internetna stran, tako da tudi poleg prijateljev sem pa tja še pridružil kakšen v bistvu popoln tujec, ki je nekako čisto po naključju naletel na projekt, tudi preko Facebook strani. Tako da tisto prvo leto smo obdarovali 225 otrok, to se morda sliši zdaj, ko pač govorimo o tisočih malo, ampak za tisto leto in za tiste razmere
in za polne začetnike je bilo tudi to že ogromno. Smo pa dejansko potem se mogli kar hitro prilagoditi za vse, kar v bistvu danes potrebujemo. Smo v bistvu rabili že drugo leto, tako da z tiste garaže pa iz avtomobilov smo čez noč mogli nekako priti na skladišče in na kombije. Tako da ja, no, izzive imamo vsako leto, tudi v bistvu še letos. Tako da ja, smo nekako decembra dihamo za ta projekt kot na tisoče ostalih ljudi, božičkov, škratov, donatorjev, ki komaj čakajo, da se novembra objavi božičkov seznam, in tako da ja, nekako smo kar uspešni. Tako ste že rekli, je veliko potrebno pa za izvedbo tega projekta. In se delo začne že v bistvu za vse vas, ki stojite za tem projektom, že veliko prej kot novembra, sklepam, pa konča tudi malo kasneje, ko mi oddamo darilca. Kako poteka, no, v bistvu od začetka do konca? Kdaj je začetek, kdaj se s tem spoprimete, pa kdaj je v bistvu konec za vas, ko mi oddamo darilo? Ja, nekako je to bolj udarniška akcija, tisti december, tudi sami si želimo, da bi mogoče kdaj malo prej začeli. Ampak smo tako kot božički, ki zadnje dni praviloma bolj kot ne oddajajo darilca, tudi mi v bistvu v zadnjem trenutku. Ampak vseeno se začne to nekje oktobra, začetku oktobra, seveda je treba sklicati, mobilizirati vsa zberna mesta, jih opomniti na akcijo, potem pa seveda ustanove podrezati, da naj začnejo z pripravljanjem predlogov za božičkov seznam. To so tisti bolj ta administrativni del je ta oktobrski. Potem pa pridemo novembra, ko objavimo seznam, so bolj kot ne maili z božički, ki imajo probleme z registracijo, podobno gor dol, kjer zberno mesto. In potem samega decembra pa res udarniško v božičkovi tovarni s pregledovanjem darilc in podobno. Tako da nekako te 3 mesece živimo za to. Potem pa ja, tisti nehvaležni del, zdaj nekako prehajamo v to fazo, ki pa je pospravljanje božičkove tovarne in vsega ostalega. Tako da ja, tukaj potem moramo še malo z rezerv potegniti, malo energije, ampak ja, tudi to gre. Tako da ja, kmalu bomo lahko rekli, da smo res uspešno zaključili tudi letošnjo akcijo. Se pravi, tudi pospravljanje je velik del vsake dobrodelne. Res je. Koliko prostovoljcev sodeluje približno, no, vsako leto? Zdaj, ok, primer, prvo pa to leto je verjetno brez veze, ker je to že šlo na 10.000 otrok in starostnikov, 3.000 jih je bilo letos od starostnikov. Ja, že skoraj 4, ja. Zelo, zelo, zelo lepa številka. Koliko prostovoljcev je vpeto v to akcijo? Zdaj ja, prostovoljci moram reči, da so kar gonilna sila tega projekta. Zdaj naša ožja, širša bazena, da ekipa, kot jo poimenujem, lahko isto administrativno delo, pa malce organizacije, ampak nismo pa zmožni tolikšne količine darilc pregledati sami, presortirati in razvoziti do pravih rok. Tako da vsako leto se nam pridruži več kot 100 prostovoljcev, že pri samih prevozih, zbernih mest, potem prevozih do ustanov, do seveda dela v božičkovi tovarni, ki je nekako osrčje. Zdaj v prejšnjih letih je to bila bolj udarniška akcija, tako 2 do 3 dni, zdaj zaradi korone se to malce razvleklo. Tako da tudi škratje, te prostovoljci so nekako mogli razporediti svoje moči in priskočiti na pomoč malce več dni, ko samo tisti konec tedna. Tako da ja, to je kar lepa številka in smo veseli, da nekako vsako leto srečamo obraze iz prejšnjih let, tako da se vračajo vsako leto z veseljem in tudi vsako leto kakšni novi, ki se potem tudi seveda z veseljem vračajo. Tako da mi smo veseli tudi za to, da imamo zelo transparentno akcijo, na vsakem koraku, v vsaki fazi se nam lahko pridružite in seveda tudi sami vidite, da je to kar težaško delo, ampak je poplačano z vsemi nasmehi in je seveda vsekakor vredno. Absolutno, tudi mi kot en izmed zbirnih centrov ful uživamo pri tem projektu. Se mi zdi, da tudi moje naslednje vprašanje se bo zdaj nanašalo na korono, ki je tudi sklepam, da tudi vam malo spremenila cel sistem, tudi predvsem lani mogoče, ki je bilo malo na novo. Tako sem že prej, ker smo se prej pogovarjali malo pred začetkom podcasta, rekla, da je bilo to meni lani kar highlight leta, ker je bil vse tako nek
stik, to prevzetje darilca, pa da smo vsi imeli občutek božička, dobrodelnosti, je dobil velik del ta projekt tudi. Kako pa ste se lani z vsemi temi ukrepi in lani, na primer, ni bilo niti toliko pretoka ljudi, mogoče po vseh zbirnih mestih, pa zaprte občine, vam je kaj otežilo to delo, ste se kaj spremenili cel sistem? Ja, seveda, so se nekaj že vsako leto nam predstavlja nek izziv, lansko leto je bilo pa mogoče v tem pogledu še malce bolj posebno. Tako da mi smo se posvetovali ekipno na začetku takrat in smo se odločili, da ne bomo povedali svetu, da je še božička korona vzela. Tako da smo se lotili projekta, ker se nam je zdelo, da seveda v luči vseh dogajanj je stiska verjetno še veliko večja, za marsikaterega se je znašel v njej povsem nepričakovano, tako da je bil ta projekt še toliko bolj potreben. In pa potem seveda tudi z vidika, da leto, ki je bilo takšno, da ne bomo preveč besed zgubljali, da zaključimo v lepši luči. Tako da smo potem kar poklicali, oziroma prva faza tukaj so bila zberna mesta. Če zberna mesta ne bi zmogla, potem bi tudi projekt bil težko izpeljati. Tako da tukaj v prvi vrsti vi in vsi ostali, ki ste nekako takoj poprijeli za ta izziv, se spoprijeli z korono in z vsem, kar je bilo treba izpolnjevati, da ste vseeno varno prevzeli in zbirali darilca. To je bilo zelo pomembno. Seveda potem pa tudi božički so imeli svoje težave. Lani mislim, da smo imeli presežek vseh mailov možnih. Od seveda prehodi med občinami so bili onemogočeni, tako da smo tudi kakšno novo zbirno mesto odprli, da smo prišli naproti. Mogli so bili kar iznajdljivi. Potem tudi trgovine so bile zaprte predvsem. To se pravi, oteženo je bilo nakup predvsem oblačil. Tako da tukaj smo, hvala Bogu, potem z pomočjo donatorjev imeli kar dosti, da smo lahko dopolnjevali ta darilca. Tako da lani je bilo kar veliko izzivov, ampak smo jih zmogli tako kot vsako leto doslej. Seveda, kot pravim, z pomočjo neke te v bistvu res velike, čudovite skupnosti vseh, ki sodelujejo v projektu. Tako da to se zdaj že utečena ekipa in je bilo v bistvu samo tako tweaks v načrtu in je vse šlo. Tako da evo, super tudi lani in letos, ker pa zdaj že itak cel sistem utečen, je to potekalo. Je bilo mogoče, ste opazili lani, ker je bilo zaprt, večino, mislim, stvari, več odziva, manj odziva, proti prejšnjim letom je bilo kako tako poraz, da je bilo, ker smo imeli ljudje mogoče malo več časa, da je bilo več hitrejši odziv, je bila kakšna tukaj sprememba? Mogoče celo, čeprav smo mi osebno smo se mogli smo skrajšali malce seznam, ker res nismo vedeli, kako bo. Mogoče bi bil res odziv še toliko večji. Mislim predvsem, da so ljudje božički videli potrebo po tem projektu, zaradi tega, ker pač dejansko vsakodnevno slišiš, vidiš negativne novice vseh strani in v kakšnih stiskah se znajdejo ljudje, tako da je to bilo zares potrebno. Tudi letos seveda se ni kaj dosti spremenilo. Tako da mislim, da tudi zaradi tega so tisti, ki imajo možnost, so z veseljem pristopili k projektu. Tako da, mislim, da je bilo kar veliko božičkov pripravljenih čez vse, da dostavijo tisto darilce. In zato smo tudi lahko obdarili več kot 11.000, tudi kljub vsem v bistvu težavam. Super, se je res pokazal še ta božični in pozitiven duh, in dobrodelen duh še toliko boljš mogoče, zaradi celotne situacije. Tako da, ker tako naprej, ste pa tudi rekli, da v bistvu poleg, če še kdo slučajno ne ve, vsako darilce, ki ga mi oddamo, se potem še enkrat pregleda, da ugotovite, če je vse noter in potem tudi donacije pa imate in potem če kaj manjka, date zraven, tako da v bistvu vse je. Zdaj tukaj dobimo dostikrat vprašanja, zdaj vi prerazporejate, pa ne vem, kaj ta darila. Zdaj, darilca v veliki večini so zares skrbno pripravljena in pač dejansko ne spreminjamo vsebine, niti nimamo želje, vemo, da božički veliko energije, misli vložijo v to darilce.
Tako da seveda se pa sem pa tja najde tudi kakšno, ki ni primerno pripravljeno, vsebuje rabljene stvari, mogoče tudi ne vseh stvari, ki jih mi nekako priporočamo, da naj bi darilce vsebovalo, ker pač želimo, da otrok prejme nekako vse, kar za nek normalen razvoj potrebuje in tudi neke stvari, katere mogoče mi sami jemljemo kot samoumevne. Tako da pač ne tista osebna higiena, seveda oblačilo, šolska potrebščina, seveda tudi igrača, sladkarija in podobno. Tako da ta darilca, ki so pomanjkljivo pripravljena, seveda dopolnimo s pomočjo donacij, tako da tukaj brez donatorjev bi bili bosi prva leta. Seveda, ko so bile še manjše številke, smo nekako si dali vsa naša sredstva iz žepov, potegnili in pa šli nakupovati. Zdaj pri taki številki je to malce težje, tako da smo res zelo hvaležni za donatorje, ki nekako vsako leto so z nami in vsako leto novi tudi pridejo in izkažejo svojo družbeno odgovornost in dobrodelnost. Tako da ja, ta darilca dopolnimo in seveda tudi manjkajoča nekako nadomestimo. Moram reči, da mislim, da v zadnjih 2 letih, če ne druga, mislim, da so še veliko bolj odgovorno vzeli svoje to poslanstvo božički. Mislim, da tudi veliko manjši procent teh darilc manjka. Ampak ja, seveda, mi stojimo za tem, da vsi otroci iz božičkovega seznama dobijo darilce, tako da seveda moramo tudi ta nadomestiti. Tako pač dejansko gre za mogoče tudi za skupne podelitve, ne toliko zdaj v zadnjih 2 letih, gre tudi za bratce in sestre, tako da pač dejansko ne more se darilca toliko razlikovati, če ne drugega, morajo vsaj vsebovati tisto, kar mi priporočimo. Super, res veliko truda in dela gre v to, ampak važno je pa ne na koncu nasmehi oziroma sreča otrok in navsezadnje starostnikov, ki so zdaj tudi zadnja leta del akcije Božiček za en dan. Je to motivacija, ki vas žene naprej? Odkje je motivacija? Kaj je v bistvu? Bili ste tudi prostovoljka v Afriki, če sem prav zaznala, je od tam se porodila ta ideja. Kaj pa vas zdaj motivira naprej? Ja, mislim, sej v bistvu, ko zaenkrat tako stvar zaštartaš, začneš, pol je to že tudi za nas nekakšna tradicija. Se včasih si misliš, pa kam je tega treba. Potem pa pomisliš sredi tisti 15-urnega delovnega v božičkovi tovarni ali pa si že ne vem, kjer je 1000 kilometrov s kombijem, pomisliš na te nasmehe. Pa ne samo, zdaj seveda smo mi v prvi vrsti usmerjeni na nasmehe socialno šibkejših, pa zdaj otrok, starostnikov v zadnjih letih, ki so morda še toliko bolj veseli teh nekako presenečeno praznikih kot otroci, ki mogoče vseeno marsikatera organizacija se spomni na njih, na starostnike, pa mogoče so marsikdo malce pozabi. Ampak v bistvu na nasmehe vse posod, tako kot ste videli pač na vašem zbernem mestu, komaj čakate, da se začne akcija, potem tudi, ne vem, družine, to je nekako njihov družinski projekt, nekako sprejmejo tega svojega obdarovanca v svoje srce, v misli, razmišljajo, komu bojo polepšali božično jutro ali večer. Tako da te nasmehi potem na vsakem koraku donatorji so veseli, ker lahko pripomorejo in nekako delijo to, kar imajo z tistimi z manj priložnostmi. Tako da to je naša motivacija, da povezujemo ljudi, da jih navdušujemo, da jih nekako zares povezujemo v to neko skupno poslanstvo v nekako kreiranju boljšega danes, ne samo jutri, že danes dejansko lahko izboljšamo. Super, točno tako. In tudi, ko darila prinesejo, včasih prinese cela družina in potem je ta škatla obarvana in otroci jo pobarvajo in narišejo. In je tudi, mislim, je zelo lepo, ko tudi starši vključijo, ker je drugače kot naprimer samo darovati, poslati SMS z denarjem, cela izkušnja, se pravi, tudi otroci mlajši sodelujejo in s tem tudi mogoče učimo vnaprej, da se tudi da pomaga tudi mlajše in so v bistvu vključeni v ta proces in so potem tako srečni, ko prinesejo to škatlo za nekoga drugega. Tako da res lepa gesta in pač lepo sporočilo tudi nasploh. V bistvu dejansko cel projekt temelji, seveda gre za darilo, pa so za neke dobrote, pa igrače, ampak dejansko, da podariš sebe že preko tega,
ko moraš pripraviti, razmišljati, kaj bo in svoj čas. In to je nekako vse, oziroma največ, kar lahko nekomu podariš. Super, res. Pa še mogoče zadnjo glede akcije. No? Ta darila, ki so potem enkrat razpakirana, napakirana, pregledana, osebno dostavljate ali imate potem kak drug sistem, ali gre res božiček od hiše do hiše? Ja, bi si želeli, mogoče bomo to v naslednjih letih vzpostavili, vedno več idej, pa vedno več božičkov se tudi javlja. Ampak nekako gre za, moram reči, kar čudovito simbiozo. Mi sami ne bi bili sposobni takšnega projekta izpeljati, tako da tukaj v prvi vrsti računamo seveda na ustanove, ki so v stiku z stisko ljudi in ki tudi predlagajo otroke in starostnike za božičkov seznam in seveda oni potem tudi poskrbijo za podelitev. Ponavadi gre za to, da je skupna podelitev, mi dopuščamo tudi možnost, da darilca prevzamejo starši in dajo pod drevešček v svojem imenu. Seveda si ne moremo predstavljati stiske, v kateri se znajdejo starši, ko nekako otroku ne morejo priskrbeti darilca, kako razložiš otroku, da ni bil dovolj priden in podobno. Potem pa, ali pa tudi sedaj v zadnjih 2 letih, pa te ustanove bolj kot ne dostavijo osebno na domove ali pa organizirajo nek prevzem v njihovih prostorih. Tako da na ta način pridejo v prave roke. Mi zgolj poskrbimo za posortiranje, da dejansko vsa darilca pridejo na pravi naslov, potem pa smo bolj kot ne odvisni od njihovega nekako povratne informacije, ki so pa ponavadi zelo, zelo pozitivne, tako da sploh ne morejo verjeti, da so taka čudovita darilca pripravljena. Sploh tisti v prvih letih niso mogli verjeti sploh, ker pač dejansko oni so se verjetno kar na neki prijavili, niso bili čisto prepričani, če kaj bo. Tukaj se je ena javila po telefonu, rekla, če lahko pošljemo seznam otrok, obljubila, da bojo pripeljali neka darilca in potem se zares pojavimo mi z kupom skrbno pripravljenih zavitih daril, poimensko označenih in to pač dejansko je nekaj povsem novega, res z osebno noto in je nekaj posebnega. Nekaj posebnega, sploh ta osebna nota je vsem drugače, če je kar neka vrečka tam pod drevesom, ki pa če piše ime gor, res skrbno pripravljeno, stalosti primerno, pa res da, res vse pohvale in super, super, super. Tako da se že veselimo drugega leta, oziroma novega projekta, novega novembra v bistvu, ko se začne zbiranje. Kakšni so plani za prihodnost? Kak nov načrt oziroma ali samo akcijo voziti dokler lahko? Ja, zdaj plani za prihodnost so, ideje tudi so. Zdaj za ta namen smo tudi pred parimi leti že ustanovili zavod 364, kot en dan v letu smo božički preostalih, 364 dni se borimo, da to vrstni projekti ne bi bili potrebni. Tako da imamo nekaj idej, bolj kot ne, tudi z malce bolj osebno noto, ker se nam zdi, da dejansko to mogoče pri tej dobrodelnosti primanjkuje, da se osebno investiraš, ni vse samo v financah, marsikomu lahko dejansko pomagamo z vsem tistim, kar imamo že na voljo, predvsem pa z svojo energijo in z svojim časom, kot smo že dejali. Tako da nekaj planov je, zaenkrat ne še mogoče ostane skrivnost, da bomo videli, kako se poteka. Božiček pa ja, božiček smo tako zdaj mi vsi, zdaj včasih se kar malo nasmehnem, ko kdo reče, da božiček ne obstaja, pa si mislim, pa kdo smo mi, da bi rekli, da ne obstaja. Dejansko smo mi vsi božiček darilca, kar od nekje pridejo, pojavijo se v pravih rokah in mislim, da je to pravi namen božička in praznikov. Točno to, jaz to vedno rečem, ko me kdo, december je moj najljubši mesec v letu in zakaj, pa se ni vse v materialnih stvari, sem mislila decembra, vsaj tudi tisti, če čez leto, tako vsaj decembra so malo veseli, se zdijo, pokaže nek svoj dober jaz, tudi če ga prej ni imel namena in potem take akcije še spodbudijo, tudi mogoče pri tistem, ki ni niti pomislil, da bi kdaj karkoli
podaril. Je taka lepa gesta in spodbuda in to decembra se mi zdi, da vedno pride na plano, sploh med prazniki. Tako da hvala še iz strani vseh, da se trudite in pomagate otrokom, starostnikom in pa tudi vsem, ki smo posredno nekako vključeni v ta projekt, da lahko rišemo nasmehe vsem, ki sodelujejo pri tem projektu. Tako da hvala lepa. Ja, hvala vam, ker ste že toliko let zberno mesto. Pa zberete vsako leto kar veliko darilc, moram vas pohvaliti. Tudi komunikacijo z svojimi božički imate kar super. Letos sem tudi videla ene par TikToka, video ali podobno, tako da super. Vedno bolj ugotavljam, da dejansko tudi ta komunikacija zbernih mest za božički lahko veliko prinese, tudi da mogoče točno dostavijo darilca, da jih mogoče opomnimo na kakšne priporočila, tako da to je tudi dosti pomembno. Mi v svojih kanalih lahko naredimo, kolikor se da, ampak zberna mesta lahko marsikaj tudi doprinesejo. Tako da res najlepša hvala tudi vam in še na mnoga leta. Še na mnoga leta. Tako da hvala lepa tudi za tale pogovor in hvala vsem gledalcem in poslušalcem, ki so ga spremljali.